Malo leti to prvo. Je to prvo malo leti, sej. Greš kaj desno, ti da sodnik na desni, torej na bazi A, dvojni signal, da si zapustil bazo A, tako da veš, da si bolj ven. Imaš recimo 30 sekund časa, da greš kaj, nabereš višino in pol ga nažuljaš dol. Sodnik mora biti tako takrat naprej pripravljen, ko gre avion men, sodnik stisne piskač in štoparco, caka in gre. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 in ven. Zadeva taka, da ne bomo prevečkar pristajali, lahko naredimo 3 zaporedne rane, če se strinjate. Kar zaporedno, zato ker enkrat avion v zrak, lahko je tudi tako, da če je nas je več, kar eni že malo letijo. Ali pa za začetek dvakrat, ampak lej, minuta pa pol, a veš, pa imaš magar 3 runde v šusu, pa naslednji, zato da malo skombiniramo. Zmenjeno? Ok. Vaštar, a boš ti to paru? Katana mamo. F3F ekipa. Slovenija. Slovenija. Ampak Slovenija, južni del. Pred Trojano. F3 ekipa Maribor ostaja doma. To je to. Pohvala Grekosu. Škoda, da ni prišel pokazati, ampak dobro.